Danes se nahajam v ulici, ki so jo pričeli omenjati že v 14. stoletju. Gre za Slovensko ulico v starem mestnem jedru, ki je živahen del za pešce z lokali, odprtimi vrtovi, galerijo in nekaj trgovinami. Stanovanje je arhitekturno in estetsko dovršeno. Odprt prostor in visoki stropovi omogočajo prostornost in zračnost. Parkiranje vašega avtomobila pa je omogočeno na dvorišču. Današnje inovativno zastavljeno dvosobno stanovanje z galerijo so v celoti obnovili pred 5 leti. Z dvigom dela stanovanja na višji nivo so arhitekti glavno spalnico in prostor za počitek postavili na galerijo, prav tako so pridobili dodatno kvadraturo za otroško sobo. Inovativno, dovršeno in brezhibno izpeljan dolgoročni projekt bivanja. Čist in sodoben videz, številne podrobnosti in sodobni materiali po celotnem stanovanju omogočajo veliko shranjevalnega prostora ter prijetno bivanje. Lokacija je naravnost fantastična, saj vas le nekaj korakov loči ali do najljubšega sladoleda ali najljubše predstave v gledališču. Stanovanje, ki maksimizira prostor, vam je pisano kožo, se dinamična in večnamenska notranjost ponuja udobno bivanje. Se vidimo na ogledu.